Jaz sem najbolj ponosen na odnose, ki sem jih spletel. Bodite kar ste, pa delajte kar želite, zaradi tega, ker na koncu moram biti s tem, kaj naredimo, zadovoljni. Študent Plus pa seveda prejme tudi plačano pripravništvo. Da bom lahko delal še več bolj odgovornih nalog, da bom lahko samo fajn.